Dober večer, lepo sredo vam želim. Danes bo prav tako super, kot je vedno, se imamo fajn, uživamo, super goste imamo. Sandy je že z mano, To Be, potem Natalija Krulec bo, novi spoti bojo, kak star spot, skratka, superca fajn. Upam, da se imate lepo, da bo še pa boljše, pa že kar pozdravljam Sandy. Živjo. Živjo, lep pozdrav. Mislim, da si prvič tukaj. Sem. Prvič sem, evo, 1900, ne vem, daj, 90, koliko je bilo? Začetek, ti smo prvič tukaj. 1992, tam nekje. Tam nekje, ja. Ja, noro, da sem prvič. Vidiš, koliko let sva rabila, da, ja, da sem prišla. Ja, da smo se našli, ne? Ja. Ne vem, si toliko busy zdaj, ali kaj? Vem, da poučuješ, tudi imaš petje, ne? Ja, sem kar dosti busy. Sicer sem zdaj 20 let bila res bolj v džezovskih vodah, pa poučujem itak že 25 let. Pop muziko sem pa nekako spet zdaj začela delati, ker so mi otroci malo zrastali, veš, pa zdaj lahko grem več od doma. Ja, ampak, a veš, še vedno se rada to posluša, tiste 90-ta, res žurke, pa slišimo Sandy, pa slišimo Gugu, pa slišimo, veš, tako ogromno enih bendov. Ja, mislim, je neka ta nostalgija, verjetno je to nekako tudi bil malo povod, ne, ker se, veš, si se neki... Ja. Jaz sem sicer zelo sarkastična do te besede, da se vračamo. Vse smo ves čas tu, ne, ampak mogoče bolj vračamo na neke medijske ali pa platforme ali pa bolj si spet na očeh javnosti, ne, ampak se, vsi, ki pa se zdaj kao vračamo, smo itak tu in ustvarjamo. Je pa res, da sem jaz to glasbo, ki sem zdaj 20 let ustvarjala, ni bila mogoče dih za neke masovne... Za množice zanimiva, je bolj taka izbrana, bolj butična, ampak ja, zdaj, a veš, rabiš spremembe v življenju in se mi zdi, da zdaj pa spet imam kaj za povedati. Spet malo za elektroniko, zdaj, ko prihaja Boni M v Slovenijo. Ja, malo spet. Sandy, jaz se spomnim, imeli smo tvoje kasete, CD, vse smo zbirali. A je bilo težko biti pol na koncu že tam Sandy, ker si šla v trgovino, pa so kar si tam. Ja, je bilo. Pa verjetno ena truma moških, ker si tako živela Sandy. Predvsem je bilo težko zjutri, veš, ker se meni nikoli ni dal zjutri, ker grem res samo v trgovino, pa kakšno sadje, make-up gordat, pa zrihtat, ampak sem šla pač v trenerki z unim čopom, a veš, pa si imel dva dni špile, si bil ves povožen. Pa je bilo kar težko pol, kaj kdaj kdo tako gruntu, a zdaj to je ona ali ni, vsi si misla, ok, mogoče pa res malo make-upa rabim vsem. To je bilo bolj naporno, ker si mogel skozi prodajati neko zgodbo javne osebe. A je bilo kaj drugače takrat? A je bilo, ne vem... Zelo, zelo. Bilo je drugače, ni bilo pač socialnih omrežij, ne, ni bilo v bistvu... Ja, nekako si mogla... A veš, da sem mogla pomisliti, da je sploh internet bil, mislim, da ga ni bilo. Tu nekje, na začetkih, verjetno, ne? Veš, mi nismo imeli YouTube-a, nič nisi imel. Imel si tako oddaje in imel si radijske postaje in odre. In seveda časopise, ni pa bilo tako, da objavljaš slike, ne, da te ljudje res lahko spremljajo, ne, ni bilo reality šovov, ni bilo, bil si res bolj nekak, si imel več lahko zasebnosti, ne, kot danes, predvidevan, če si sploh zelo tako, zelo celebrity, ne. Ampak le, jaz se pa spomnim še, tvoje prve kasete je bila, ne, Sandy. Spomniš ti lepo na kitari. Bravo, ja. Pa blond si bila. Ja, kaj nikoli veš, ko sem blond videl. Brandjevo kitaro sem imela, neko njegovo rdečo se spomnim, se mi zdi, in jaz tu ne blond, in kapo še celo se izbredi. In kapo si imela, gori, ja, pa sem blond. Tako da, ja, ja, super, se spomniš, res. Se, imam še to kasete. Ja, to so bile, veš, kasete, ne, kakšni, moj otroc prašal, kaj je to sploh kaseta, ne. Sicer so malo retro, ker to je tako zdaj in, ne, tako da, časa, kaj skaj rečem, a to veš, kaj, ja, mami, seveda vem, ne, v redu, ne vem, mogoče ne, ne. Raš prašam. Ja. Ja, nič, vse bomo malo z drugimi očmi zdaj le pogledali, ena izmed novejših, ne novejših, najnovejših. Najnovejših. Najnovejša, čist sveža, dva tedna stara. Ja, nekaj takega, dva, tri, tam nekje, ja. Ja, ok, dajmo zavrteti, pa bomo majčkem pa komentirali. Zmenem. Dajmo pogledati. Sprašujem, kdo sem brez tebe in kje sem zdaj. Je iluzija, vse, kar imamo, kdo poti vse pozna.
Sandy, čist nova singlica, čist nov spot, tako da dajmo malo spotu povedati. Kje ste snemali najprej? Ja. Morje. Snemali smo morje. Zdaj smo snemali v Italiji, ne na Hrvaškem. Ej, to je pa redko, spomladi gre vsi na Hrvašk snemati. Ja, mi smo po Italiji. Vi ste po Italiji. Sicer en del spota. Drug del spota je bil vila Vibože v Brdih, ker sem se jaz v bistvu povezala z enim društvom oziroma en zavod za turizem, kulturo, ko imajo mlade in šport. Vse živo delajo. In smo se zelo tako pokonektali, rečemo mi v Ljubljani. No in smo se potem zmenili, da bi nekako vilo Vipol že uporabili za to sceno in seveda Lair Production, oziroma Lair Production, zadnji se slišala ena moja kolegica. Zgleda. Tako da fantje, ne vem. Sploh, veš, že drug spot smo snemali, pa v glavnem. Bo pa pogledali, no. Telefon pa ti bo odgovoril, kako se zgovori. Skratka, super ekipa, z njimi sem že drug spot zdaj snemala in lokacija je bila itak super, ne, in smo imeli res srečo, to je bil edini dan, ko ni deževalo in ko je bilo 20 stopinj, ker jaz sem že napovedala, da bom jaz oblečena, da jaz ne mislim zmrzovati, ker sem če 14 dni imela pa en akustični koncert, ker sem res morala biti zdrava, tako da smo imeli res srečo. No sej, lej, noge si imela na toplem, ne, smo videli škorničke. Ja, škorne in sem se lomila po unih skalah, ampak lej, to je tudi ena Ivoljivka delava skupine. V bistvu ona od starih škornov naredi nekaj norega, ne, in to so v bistvu predelani eni grozni grdi stari škorni, se vidi, da zgledajo, kada so nek blazno brendovski. Ja, če bi vedel, to bi prejšnji teden, ki je bil Damir Kovačič pri meni, ne, pleše kavbojske plese in, veš, pa bi mu tole super prišlo. No, vidiš. Ja, pa kakaj njegove plesavke. Ja, super. Ej, sam tole, kdo je delal musko? Musko je delal Kevin Koradin pa Clifford Goilo, to je tudi ekipa, s katero zdaj že tretji single delam. Besedila jaz pišem, se tako pa heca, veš, da sem se zbudila, pa me nič ne ustavi, zdaj gledam z drugimi čmi svet in tako.
Vedno malo igra besed. Ja, ampak je en tak modern prizvok. Kevin se mi zdi, da ima kar tak svoj nek zvok. Ja, veš kaj, jaz sem iskala to. Midva sva se slučajno s Kevinom spoznala. Seš pravijo, da vedno se neki z namenom zgodi, res se. Ker sem jaz na Emi bila kot back vokalist od Wolfa, ne? In Kevin je pa za Simona Vodnjala pisal komad in sva se tako slučajno, tam se veš, tam pol visiš 100 ur. In sva se pogovarjala in me dejansko eno leto prepričeval, kaj če bi midva, še sem bila še vedno v džezu, pa to, kaj če bi midva kaj probala, pa tako jaz, ne. In potem je bilo pa tako super, da me je prepričal, ker sva se res zelo dobro ujela. Mi je všeč ravno to, ko si rekel, da ima en poseben zvok. Ima en tak zvok, se mi zdi, da še vedno odmeva tisto od skupine Tides iz tistih mnogih let nazaj. Čeprav je čist druga zvrst, ampak ima tist nekaj eno tako fil ruš od spodi, nekje tisto rdečo nit, ki... Ki je nekaj posebnega, veš, da je on. Aha, to bi bil pa Kevin. Ja. In mi je zelo všeč in mislim, da bomo še kar sodelovali tudi naprej, ker meni je, se veš, da kot sem nekak se, mislim, vrnila s to glasbo na sceno, sem res hotela nek fresh zvok, sodoben, da še vedno je to glasba, ki nekak spominja na tisto, kar sem delala v 90-ih, ampak da je sodoben zvok, da je modern in res se mi zdi, da smo terno zadel, tako da zelo vesela. Ne, definitivno, lušna pesem, dobro zveni, pa tudi moderno je, ko si rekla. Ja, Zdaj, mogoče, če bi kdo gledal, veš, pride kdo, ki je imel res velike hite v, ne vem, 90-ih, pa, ali pa tudi 2000, pa misliš, a zdaj bo tam nekje, spet nekaj taga, neka štanca. In potem slišiš, mi daš čist nekaj drugega, čist moderna zadeva. Ker včasih mi kdo reče, veš, ko, ja, ampak to je zdaj drugo, sakle, sed smo leta 2024, tudi jaz sem druga, ne moreš ostati v času. Se tudi, ko gledaš, ne vem, Madonna, Cher, kjerokol pevko, Cindy Loper, recimo, s ful spremljam, so šle naprej, se to je normalno, ne. Tudi glasba, vse se spreminja, filmi, ko gledaš produkcije, ne. Moja trotka, kakšen hoče, me še jih fascinira s nekim starim filmom. Kaj je to? Pa kaj je to počasno? Pa tudi jaz rečem, pa to je vse nekaj počasno. Drugače. Ja, takrat nam je bilo res nekaj en film, res noro, dober. Vse pa zdaj gledaš, pa malo tako, zakaj sem predlagal tega. In isto glasba, ne? Druga produkcija. Ja. Kaj trenutno še kaj počneš? Trenutno? Pri še kje back vokale pojem? V bistvu jaz back vokale pojem, pač tam, kam me kje pokliče, čeprav se je tudi to se zelo spremenil. Včasih smo v studijih to snemali, zdaj to doma ljudje delajo v glavnem. Sinkroniziram risanke, recimo, to mi je všeč, to prav uživam. Za, recimo, za kinematografe delamo od Disney ali pa tele, ki so zdaj razne. Kaj si kje bila? Recimo, delali smo na zadnji, dobro, to je že kar neki Frozen, pa neke Viking Garfielda smo zdaj nekaj tudi delali, tako da te neke nove, ki prihajajo, tudi Netflix ima veliko teh zadev. Ne? Zabavno, ne? Zabavno, zelo. Drugač pa pojem tudi že 11 let Pepel in Kri skupino, to je tudi nekaj tako čist drugače od tega, ampak mi je pa fajn, ker so res vokalisti dobri, imamo tako nek tudi, smo tudi z Meto Močnik svoj čas skup snemali še za pop dizajne pa te bende, pa z Vojkom Sviligo sem tudi delala, on je kot producent bil tudi pri mojih albumih dveh in... Tako da nekako se spet najdeš z enimi ljudmi, drugač pa glavna stvar, ki pa delam, je seveda poučevanje. Ne? Poučujem džezovsko petje, to je tisto, kaj najbolj. Ja, to me vedno zanima, ne? Kaj rečejo džezovsko petje ali pa ne vem, pop petje ali pa ne vem kako petje. Kaj razlika, veš kaj, tehnika petje je več ali manj podobna, razen če delaš klasično, tam je malo drugač, ampak spet so neke iste osnove. Ampak razlika je mogoče v džezovskem petju pop, džezovsko petje ima še improvizacijo, poučuješ tudi malo teorije džeza, kako sploh obravnavaš stile džeza, da ljudje sploh spoznajo, kaj to je, ne, ker zelo malo ljudi ve, kaj dejansko je džez, oziroma, da je zelo širok pojem, ne, ker tudi pop je zelo širok, ne, od evo, elektronske dance glasbe do roka, do vse to nekak je pop glasba, ne, tudi v džezu imaš od Sinatra, od swinga, od, ne vem, zelo free džeza, od lepih džezovskih balad, od latino glasbe, bosanov, to je vse džez, ne, in ljudje časa to ne vejo in mi to na urah nekako skušamo odkrivati. No, zanimivo, Koliko so pa stari te tvoji učenci? 15 plus, ker ta metoda... Ja, ker se mi ne zdi, da bi en 7-letnik prišel, pa jaz bi pa džez pel zdaj. Ker kaj tudi glasilke morajo biti razvite, to za razliko od drugih instrumentov se še moraš prej začeti igrati, da je kaj od tebe, je pa pri petju vedno fajn, da glas res dozori in da šele takrat delaš tehniko, ne. Da je zanimivo. To je, kaj, to je, ne vem, pač nekdo pride, hoče se naučiti pet, ne? A kako? Veš kaj, imamo kar audicije. Jaz sicer tako delam, jaz sicer delam tudi na eni glasbeni šoli, Matije Tomca v Ljubljani, kjer imamo prav, to je glasbena šola,
kjer v bistvu, kako bi rekla, tako kot Waldorf Montessori je zasebna šola, ampak izvaja javni program. Uh-huh. To pomeni, da imamo sprejemne izpite, da morajo imeti solfeggio, aha, da imajo vse. Okay, dobre, ampak to... jaz, ko pa privat učim, to je kot vokalni studio, ja. Sandra Klem, ne, ja. To pa seveda lahko, mislim, vsak pride, jaz imam tle krmejo že zaradi sebe. No, da, to je bilo moje vprašanje, pač met, naslednje ne. Vprašanje, ja. Ja, a veš tist, a mu poveš, da je za nič, ali ga pustiš v zmoti? Dam info uro, rečemo, ok, pa pa dam na svet in dejansko se mi zdi, da nekak se v Sloveniji mehna tudi vejo in to, niti ne prihajajo ljudje, ki res nima posluha, ker jaz sem to o tem že tudi razlagala. Uh-huh. Neko pač osnovo vse moraš imeti. Ne. Uh-huh. Vse so neke teorije, ki recimo zagovarjajo, da se vsak lahko nauči, pridobi posluh, ampak, če sem zelo brutalno iskrena, se mogoče meni ti ne da toliko ukvarjati s tem, mm. ker dejansko je to težko. Pa tudi ogromno moraš vložiti, da potem ti s minimum dobiš. Ja, meni to ni fair. Ne. Ja. Se mi zdi, da je bolj fair človeku povedati, lej, mogoče zate to ni. Vsak je za neki, a ne? Ja. Ti pač nisi za petje. Recimo, sem si vlazno želela, da bi znala ful dober, mislim, šiva, da bi znala kroje delati, da bi risala in sem totalno antitalent. Torej, to ni zame, isto je muski. Mogoče boljš, da kaj drugega zberaš, ne? Ja, seveda, se strinjam, definitivno. Tudi jaz, ko sem se mučil s kitaro, sem rekel, ne, to ni za mene, grem na radio, veš, grem za mikrofon. Pa ne vem, tudi ta želja, veš, se mi zdi, da ful boljš imeti neko področje, kjer si dober, kot pa nekaj, kar ti kar ne gre. Mm-hmm. Jaz pač meni za to ne bi dal. Mm-hmm. Ja, seveda. Verjamem, lušno, evo, skratka, kje smo, da ne bomo reči. Dajmo še eno zavrteti. Zbudi se. To je še druga, ki bomo danes zavrteli. Ta je tudi ena z novejšega opusa, ne? Ja, to je v bistvu, s to pesmijo sem nekako nakazala, da sem se zdaj prebudila. Hello, I'm back. I'm back. In ja, in je tudi nastala z isto ekipo. Tako kot video spot in glasba smo nekako ista ekipa in dajmo si pogledati. Ja, ne menjati konja, ki zmaguje. Ne? Točno to. Daj mi še povej, preden se posluviva, glede koncertov, nastopov, se bo kaj obetal zelo? Obeta se, imeli smo sicer lansko leto, govorim množini, ker nas je bilo več izvajalcev, te neke dance partije, bil seveda DJ Time v Stožicah, kjer smo res imeli, wow, super publiko, super vzdušje, potem je bilo tudi tle okrog vaših koncev ravne pri Šoštanju, pa to smo imeli eno take pa Celju. Zdaj sem pa pripravila ravno, to pa je res po moje točenje, 15. april, torej kakšen mesec ali pa tako nekaj nazaj, smo pa imeli koncert v Šoštanju, akustično nostalgično. Ja, sem videl te plakate tukaj. To zdaj furam, to je pa ena moja, tudi ena, da rečem, zgodba, ki jo želim furati, da izvajam Nemir na krin vse te nove pesmi in stare uspešnice akustično. Da vpletem tudi to moje akustično špilanje. Ker so lepe melodije in zdaj imam ene par koncertov v planu, nimam še točno datume, ker zdaj smo nekako s tem štartali, Šoštanju, in zdaj imam čez poletje plan, da bi delala s to akustično varianto. Ne? Nemirna kri v akustično, kaj? Zelo zanimiv. Ja, to pa zna biti zanimivo. Dejansko je bil pa to tak mega hit, da... Itak, se zato viš in je lepa melodija in ko ljudje slišijo ta-da-da-da-da, ali pa klavir je tako, wow, in je zanimivo, tako da... Je super, lej, ko bo, javi, bomo sporočili, pridemo pogledati, tole bo veselica prava. Sandy, hvala ti za obisk. Hvala za povabilo. Lepo se me, pa ko bo kaj novega, upam, da se vidimo. Bom, se oglasim. Ok, Zbudi se, je naslednja, ki jo slišimo, potem pa k skupini To Be. Dobro.
Evo, simpatična Sandy je bila z nami, mi gremo pa z 2B ali pa 2B, kakorkoli ženo, naprej. Skratka, Gašper, Primož, lepo pozdravljena. Živjo. Vedno to vprašam, pa vedno pozabim. 2B ali 2B ali vse? 2B. 2B. Pa okay, vseeno, zdaj vse. Že po teh letih. No, ja, tako, jaz že tukaj rečem 2B, da se mi oprosti. Ja. Primoža smo dobili. No, vidiš, evo. Ja, Gašper, mi, ti si bil že petkrat ali kukrat, ja. Ti še pankol. Ja. Zdaj pa lepo, da si prišel, ne? Da malo vidi velenske konce. Ja, ja, ja. Da vidiš vse s temi rumenimi očali. Prav stajliš, le to. Druga. Svet vidiš v barvah. On ima skos hippie varianto. Aha, ok. Vidim, da se tudi tako usklajena, skoraj, da barvno. Skoraj, v semafor varianto. Sam še oranž... A ja, ne, se se očala oranžna. No, ja, vidiš. A ja, bravo. Vse je preštudirano. Vse je preštudirano. 2B, kaj je noga, kaj ustvarjate? Pa, ali pa ste ustvarili, bom reči rekel? Novega je nov album. Ja. Lej, tle ga imam, sem rekel, da ti ga bova prav dala. Kam z ga pa sti? Ni velik, je pa učinkovit. Res, no? Ja. Na trzalico sva naredila QR kodo. Eksplozija emocij. Tako, kitakri... A ja, zdaj ne vem, če se vidi, kako sem ne spostavil. Vidi se, vidi se. Zdaj te bo fokusiral. Ja. Vidi se, v glavnem, ja, QR koda, ki ti pripelje na spletno stran, tam si z enim klikom album potegneš dol, oziroma dostopaš do vseh streaming platform, ja? In poslušaš album. Mogoče lahko gledalci že zdaj s telefonom grejo tam. A ja, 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 ja. Me zakrije. Evo, skratka tole. Tako. A res, aha, ja. QR koda in... Malo sva rekla, da bova drugače razmišljala, da ne bo na nekem navadnem nosilcu, ja? Zvoka, bo pač naredila neko drugačno stvar in ja, rodila se ta ideja in je zelo dobro sprejeta pri publiki. Ček, ravno gledam. Ja. Te je? Moraš ga fokusirati. Ok. Ja. Nekaj ga zanima. Dobro, vidi, kar govarte. Ja. Jaz sem pa igral s tem. V glavnem, ja, pač to skeniraš, te pripelja na spletno stran, tam si album potegneš in ja, poslušaš cel album v celoti. Predlagava, no, pač, ker je album je grejen tako, da je kot... neke vrste kot film, no? Pač uh-huh. Začne se, pol malo se zaplete, ampak na koncu se spet nekako odvije v pozitivno razplete. Stvar. Razplete. Razplete. Uh-huh. Ok, dobro, jaz se predolg tem ne zafrkavam, počas, se bom ja, pol, ja. Skratka, odlična ideja, to pa ne vem, če še kdo uporabo, ne? Ne vem, jaz to mislim... To že mogoče, ampak na teh zarici pa... Mogoče sva celo pr... Gledam si bila ena debata... Sva bila pri enem kolegu tu iz koroških koncev, ja? Ki ima med drugim en zelo dober portal za slovensko muziko za brenkaj.si, ki akorde ponujajo in potem sva tudi posnela komad za njihov portal. In smo potem imeli neko foro, pač to, da se mogoče slovenski glasbeniki premalo nekateri hvalijo. Ne? In zdaj sva mi dva rekla, da se bo začela bolj hvaliti. Ki smo naredila to. Evo, malo šalo. Prva hvala danes. Prva hvala prva danes. Danes ja. Ni še konc, še imamo. Ja, ja. Ne vihte bomo pa zdaj le zavrteli. Super. Bomo malo pokomentirali. Cool. Ja, pogledaj. Razjasni mi spremembo, zlotim ta nemir. Noc sloni nad zemljo in danes nimava zvest. Pretrgal bom tišino, skočil ta prepad brez dna. Pretrgal bom tišino, se s tvojo vodo prav. Plešejo nevihte po zraku, misliš mi, kaj ne dajo ti miru. Plešejo nevihte po zraku, skaj nič
čas da mi poveš se kad ti krenem k, se kad ti ne na k, se kad ti ne na k, k. Sa čista si im bila i mja zumazan od besed. Mavrica nevidna, na tavo krog je bez čeć. Obrni svoj pogled o mene, stav pobrisala si še prah. Obrni svoj pogled o mene, na dušo ti bom pristal. Poveš se kad ti krenu k, pleše i one vihte po zraku. Misliš mi kaj ona daje ti miru, pleše i one vihte po zraku. Skrajni čas da mi poveš se kad ti krenu k, se kad ti ne na k, se kad ti ne na k, k. Kaj bi še hotela? Tvoje blede roke, pekoče pri okus tišine, ko stojiš močiš. Ljubezen mrtvo hladna, tekmuje sama sabo, bo še petala, trepetala, kmalu spet bo jutro. Plešejo ne vihte po zraku, misliš mi kaj ne dajo ti miru. Plešejo ne vihte po zraku, skrajni čas da mi poveš se kad ti krenu k. Plešejo ne vihte po zraku, misliš mi kaj ne dajo ti miru. Plešejo ne vihte po zraku, skrajni čas da mi poveš se kad ti krenu k. A tole so bile nevihte. Zanimiv spot. Malo več vlog imata. Ja. Malo veselice pa. To je bilo tudi, ja. To je bilo v času korone snemano. Glih takrat, ko je bilo vse zaprto. In v bistvu je bila taka ideja, ta gostinc Alen je imel pač ful dobro zgodbo, da je na nek način ni obupal v tem času korone, ampak je s temi svojimi plišastimi živalmi delal celotno promocijo lokala oziroma jim je dal nekaj imena in pač fural to na svojim tem Facebooku in imel to ful en tak, ful je folk to zabavalo in je folk prihajal dejansko na nek take away varianto iskati si stvari, ne, in je pač on dejansko priživel na ta način, pač lokalno in Milo sa to videla in sva rekla, to je idealno, da mi naredimo nek spot, da so te živalice podivjale čez noč in da smo imeli žur takrat, ko se ni smelo nikjer nič imeti. Yeah. Je bilo top. Dobra ideja. Tako. Dobra ideja, bravo. Tudi tega gostinca. Ne? Ja, v ja. koncu to tisto, kar šteje. In, ja, res je. Se treba znati. Ne? Absolutno. Ja. Dejte mi nekaj poja, tam vidim eno kitaro, ki verjetno, da ni čist zaradi lepšega tukaj. Ni. Ampak da ima eno funkcijo. Ne? Ma funkcijo, v bistvu, veš kaj, midva sva rekla, zakaj pa ne, če sva se že... A boš zaigral na svoj album? Bom zaigral na svoj album, bom zaigral v bistvu delček kitico, refren naslovnega komada, ki bo še dosti bolj izpostavljen. Zdaj zaenkrat je še samo na tem, da je na albumu, ampak ga mava v planu, ker je... Nekako od same publike doživel zdaj ful velik odziv in nama vsi tako, ta komad mora biti v spredju. Tako da ja, eksplozija emocije, naslov komada, eksplozija emocije, naslov albuma. To je naslovnica obojega. Ostal sem sam in tam stojim, na križišču s mokom grlu. Prižigam cigaret, zadnjo šibico v žepu, sončevi zdihi kot kulisa nad bar. In jaz razmišljam, kod in kam. Meni
se naenkrat zgodi eksplozija emocij. Isti občutek, da sem še živ in da nekaj čutim. Sem kot vr, namočena v kerozin, rabim nekoga, da me pogasi. Zli na me malo vode, da ne izgorim. Bravo, lušno. Za ostanek pa poslušajte ga na albumu. Jaz bi ga rad kar cel ga slišal, super je. Ja, verjamem. Fino zveni, ja. Hvala. V drugem delu pridem še ja, tako da pač prisluhnite na ja. Streamingih. Pa. Predlagava, da se ga v miru posluša. No. To je to, ja. Odlično. Dajmo še mi zdaj hiter en spot zavrteti do pete dimenzije. Super, to je v bistvu zadnje. Iz novega albuma, ja. Ta komad je tudi napovedal sam album. Uh-huh. Dajte mi še predtem zavrtimo, kako je zdaj poskrbljeno teksti, muzika, kako ustvarjate skupaj? Zdaj sva imela kar, ja, v bistvu tako, ful enega, ful sva sodelovala, no, pač, kar se tiče, ne vem, tekste sem jaz napisal, je bil pa on pol ta filter, ki je, če njemu ni bilo jasno, pol verjetno ne bo nobenemu, ne, uh-huh. In je on pol rekel, pač, ok, to može, ostalo, mogoče se kaj spremeni, tudi pri samih... Pa pri produkciji, pri produkciji, če sem preveč kompliciral, ja, ja, pri določenem zvoku, je rekel, dej, pač, ja. Za mene zvok, ali pa pusti, tako ja. Je. Ful sva sugerirala, pa tudi en drugemu dajala izzive, no, pač ono, da si boljši, oziroma da zadovoliš ta svoj apetit konec koncu. Ok, ja. Dobro, mogoče vam je lažje, ko sta brata, pa se lažje spičta. Se lažje, ja, pa vsak dan. Treba priti do tega. Ja, vsak dan se spičiš, vsak dan se pobotaš in to je nek normalen proces. Ja, ja, ja. Ok, ker, a veš, ne, v kakem bendu, ne, če so različni, ja. Se skregajo, grejo. Ne, to verjamem. Vidla se pa, mislim, vidla se pa brata. Mislim, vidla se pa brata. Dajmo do pete dimenzije. Luni, raketa naju nosi daleč u višine.
bliže, en korak sva bliže, do nove perspektive, do nove perspektive, kirmak srca izgine, kirmak srca izgine, en korak sva bliže. Evo, do pete dimenzije. Ravno sem razlagal fantoma, da me prav sem vesel, no, da se držita tega prepoznavnega zvoka 2B, točno veš. Aha, le, to so pa lahko oni, recimo, če na radiju slišiš. Ne? Ja, in, hvala. Koliko dolg že to traja zdaj? Koliko že ustvarjata? Uf, ja, v taki zasedbi, kot jo tu vidiš, od 2019. Ne, ja, drugače pa še kar ene. Nekaj časa, ne? Več kot 10 let. Več kot 10 let, ja. Ok, snemali ste malo po Ljubljani, malo tako, po... Tako, tu je bilo tudi, mislim, pri nama so zmeraj ambiciozne ideje, ko se pridemo do spotov, ne, pač, ja. Ok, produkcijo znava narediti sama, besedilo, glasbo, vse to, pa ko prijamo do spotov, je pa zmeraj ono razmišljanje, ok, zdaj, apetiti so taki, kaj se lahko privočiva, tlak nek govori o vesolju, komado, peti dimenziji. Mislim, tle lahko na hitro bankrotiraš, ne? Yeah. In potem smo razmišljali, ok, zdaj, če bi Elona Muska poklicala, ne vem, da bi nama posodil eno raketo, ni se javil, ne, tako da potem smo rekla, v redu, morava nekako drugače zimprovizirati, tako da smo potem vzela štenge iz te... Iz City Parka, okay. Tako da, ej, pač, malo improviziraš in rata pol. Ampak konec koncu, ja, pač sama ideja zavita v, ima neko globje sporočilo, tudi ti listi, ki so narejeni, je kar nekaj ur za tem dela, so porabila oziroma porabili. Tako da, zmeraj izpade pol neka alternativa tudi, pač, v tem žanru oziroma kakorkoli že, da predstavi samo zgodbo, ki paša na komad. Zmeraj se da tudi te velike apetite, pač zmanjšati pa narediti nekaj, da je še zmeraj... Sem več časa moraš porabiti. Ja, ideja je pol važna. To zdaj, tako. Nekaj, da je gledljivega, pa tako, malo tako, zabavnega, tako. Da slišiš, mislim, pogledaš več kot enkrat. Točno to, ne? Točno to. Tako, oh my God. Ok, nastopi, koncerti se bo kaj odvijali letos? Ja, ma, počasi se že polni, za poletje bukirava špile sproti, objavljava v bistvu na najni spletni strani 2bband.si. To kapa tako, vsak teden mogoče se kak špil zgodi. Nisva še v tej fazi, da bi imela zdaj, ful bi bila vesela, zdaj ipak nov album, da bi lahko rekla, le, imava 20 špilov zabukiranih, nimava, pač. Delala jih sproti sama. Pa v bistvu neki projekti zraven tega so se še odprli, tako da ne moreva, v bistvu, ogromno ur gre pol tudi za one projekte, tako da porabila, bila bi vesela kajega bukera, da se javi. To bez bilo, ja, pač nama enostavno zadnji čas se ful časa zmanjkuje, no, sva videla, ker sva totalno v temu, ampak ko delaš vse, sam je malo tako že pol naporno. Tako da ja, dobrodošel, kdorkoli v ekipo 2B. Glede o tem, ne, koliko časa gre, se tudi danes vam je vzela tale pot. Tudi, ja, valjda, valjda. Iz, to je. Čak iz Metlike, ali tako že? Ne, so kar iz Vinice. Vinice, ja, pardon, ja. Vinice, ja. Tako. In še nazaj. Tako ampak da, je lepo, že cel dan, ne? Je lepo, veš. Tudi daš pada cel dan, tako da porabiš tako malo, vidiš kraje, ljudi, tebe po dolgem času. Ja, res je. Ja. Super. Res je, že dolgo nismo. Kokice si vzemeš, mislim. To, sveže, samo za vas. Evo, hop. Pa danes nobeni, kaj je to? Jo, mogoče bo pol Natalija še kaj. Ej, še eno bomo zavrteli, ne čakaj na pomlad. Pa zdaj je že, v bistvu. V bistvu, smo že dočakali, ne? Čeprav bolj kilava zdaj za enkrat, par dni je bilo takih, pol je malo drugač, malo prilisko še vse, ampak dobro, se bo. Evo, eksplozija emocij, čakaj, če bi hotel kdo album, ne more reči, da se ga ravno da dobiti verjetno v trgovini, ker... Ne, v trgovini ne, malo pa spletno stran, kot sem rekel, 2bband.si, gor imaš stopi v trgovino, naročiš, pošljava po pošti, kako majce, imaš kakve majice, tudi stari albumi, značka, beč. Pa kak paket zemeš, pa cenejo, dobiš se tako, skupaj. Vse se da, vse je v bistvu dostopno. Ja. Drugače pa na sami koncerti tudi ima vazmere s sabo. Merch. Dobar je, bravo. Z veseljem.
To je to. Pridete do trzarice. Do trzarice, ja. Pa pride priročno, eno. Tako vsi, ko dobijo, to je ono, o, super, to je pa, mislim, ono, da bi imel album. CD je itak, pač današnji čas, ne vem, koliko imaš ti kaj kolegov, ki imajo CD, da bi ga poslušali. Ja, vprašanje. Jaz imam bolj malo, no, mislim, pač so že vsi. Ja. Bolj tako. Ali plošča ali nekaj drugega. Ne? To bi se rekel, ali plošča. Za enkrat plošča. Nismo še tam, ampak želja je, no, mogoče tudi enkrat, da bi bilo na plošči. Ampak tu smo pa nekaj takega inovativnega. Inovativnega, ja. Gašper Primož, najlepša hvala za obisk. Hvala tako za obstovanje. Tako se meta, ko bo kaj noga se vidimo. Hvala. Eksplozija emocij, kmalo prihaja, ne, tudi nov single. Ja, kmalo pride, ja. Evo ga, to je to. Dajmo mi naprej skladbo Ne čaka na pomlad, Natalija Krulec pa potem z nami. Ker ne znava biti sama, ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad. Svet ugaša, vsem zmanjkuje časa, ne čakaj na pomlad. Čakaj na pomlad. Če te nimam tu, je vse brez smisla. Izgubljen valovi san, sem nomad druge vsak dan. Kava, ki jo pijem, ni več ista. Njen okus je bolj grenak, jutra von kot prazen zrak. Sama si, davaš po puščavi, pišeš mi, vprašaš, ki bom jutri. Čakaš klic, vsakič, ko se zbudiš, čutiš. Ker me znava, ne znava biti sama. Ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad. Svet ugaša, vsem zmanjkuje časa. Ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad. Ker me znava, ne znava biti sama. Ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad. Svet ugaša, vsem zmanjkuje časa. Ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad. Če obstala sva v tej jeseni, a jaz sem vetr, ti si list, pijal bom, da spet sletiš. Jing in jang, ki skupaj se držita, tela bi si bližje, ne pa skrita. Zamižiš in prevaraš sebe, legne. Ker me znava, ne znava biti sama. Ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad. Svet ugaša, vsem zmanjkuje časa. Ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad. Z mano še en krog po tej dolgi cesti. Dal ti bom srce in dom, varnost, ki jo rabiš. Ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad. Ker ne znava, ne znava biti sama. Ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad. Svet ugaša, vsem zmanjkuje časa. Ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad. Ker ne znava, ne znava biti sama. Ne čakaj na pomlad, ne čakaj na pomlad. Svet ugaša, vsem zmanjkuje časa. Ne čakaj na pomlad, ne čakaj. Evo, mi pa gremo nazaj še zadnja današnja gostja. We save the best for last, a ne? Tako je. Natalija Krulec. A sem prav rekel Krulec, Krulec? Ne, vem, ne, Krulec. Krulec, dober je. Moja velik težav s tem priimkom. Ampak veš, ker Krulec. Oboje lahko naglasiš, ne? In zdaj ne vemo, kaj je prav, a ne? Bo ker Natalija Krulec. Na, Natalija, tudi ti danes prvič tukaj. Tako je, Kako se ti je zdela pot do... Skecam se. Si že bila kdaj v Velenju? Jaz poznam te konce, sem tudi prvotno zgornja Savinjčanka. Ojo, moja mama je tukaj delala, službo imela, tako da jaz sem tule, Velen je zelo blizu. No. Pač tudi veliko kolegov imam, čist bliz te vdaje. No. Tako da, a res? Ja. V isti ulici?
Ampak vse, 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 vse je blizu. Vse je blizu. Še zgornja Savinjska je blizu. Tako ja. Tako da, sosedi smo. Daj mi malo, Natalija, povej, da si začela z muziko ukvarjati. Zdaj te imam prvič tukaj, te moram čisto več osnove vprašati. Pa ko bo že tretjič prišla, pa bomo šla samo muziki. Pa bo že čisto drugače. Ja, ja, ja. Zdaj je v bistvu, la bi rekla, vedno rečemo do otroških let pač. Zbori, tekmovanja, audicije, potem so začeli poroke, tudi duo varianta. Načeloma pa bolj se usmerjam k solo poti. Pač. Zdaj bi rekla, da začela z muziko kot solo kariero je natanko takrat, ko sem se v Ljubljano preselila, ko sem službo dobila dve leti, zdaj že tretje leto teče. Tako da ja, zdaj v bistvu imam svoj spremljevalni band, pa zdaj je tudi drugi komad, ki ga bom danes predstavila. Teda zdaj bi rekla dve leti, da je res tista moja, no. Ampak odkar se pa ukvarjam z muziko, je pa že od malih nog. Ja. Že zelo dolgo, no. Z kakšnim inštrumentom ali si ne, kar bistvo začela pet, ko si bila tri leta stara? Ne, sem začela z igranjem kitare, ampak okay. Meni nikoli niso šli te, nisem bila nekaj vesna pri igranju, pa tudi bolj sem se usmerila, bolj me je zanimal ta mikrofon, petje samo in ne toliko igranje, zato imam tudi, ne vem, zraven kitarista, čisto odvisno, ali pa z bendom. Ja, odvisno od dogodka, ne? Ja, zdaj, ko bo video spot poklič kitarista po telefonu, da pride, bo ta eno odbrenkala v živo. To je pa res lahko. A ne, da bi lahko naredil? Ja, je super, bi res lahko. Ga boš poklica, se bliz nekaj. Ja. Tako da, bomo rekla. Še prej bomo pa mi malo tudi tvoje spote predstavili, dva imaš, ne? Tako je, dva. Za enkrat. Trenutek je ta, ki ga bomo zdaj zavrteli. Kdo piše besedila, kdo piše muziko? Kako besedila pišem jaz. Za ta komad sem ga napisala jaz, prejšnji prvi komad je bil v bistvu pomoč prejšnjega producenta, za ta komad je bil pa čisto besedilo. In pač sicer besedila čisto tak nastanejo od tega, kako se jaz počutim, od trenutka, bom rekla. Točen nek moment more priti, da se jaz osedem dal in začnem pisati. In zdaj je čisto tak pač, lahko napišem eno besedilo v eno dnevo, lahko pa ta besedila traja več dni in so pa v mojih beležkah in ostane, dokler nisem prepričana, aha, to hočem jaz izdati. Aha, torej tak, pišeš da, na papir. Papir. Napišeš na telefon ali na telefon, odvisno, čisto malo meša, malo, vsega po malem, no. Ja, ja, ja. Tako da, ja, besedila jaz, načeloma, ker pa nisem toliko glede mislim, inštrumentov dobra, no, pa se rajš pustim producentov in... Ampak še imam čas, se še lahko vse naučim, tako da, pustimo se presenetiti. Ja, seveda. Trenutek bomo zdaj zavrteli, pa še malo pokomentiramo video spot. Ja. Tebi spet vleče me nazaj. Nekaj imaš v sebi, vprašanje je le kaj. Nekaj noro mi diši, magija v meni se budi. Dej pokaži mi ta smih in tvoja bom spet. Tebe želim. Naj še zadič me objavi, iskri me v svoje oči. In govori mi, da moj si, moj si lep. Ob tebi znova se zbudi, razbira krila in leti. Na trenutek že ostane in ljubi za me.
se nazaj in le dobro ve, zakaj. Evo, Natalija Krulec je poklicala kolega. Tako je, Tomaža. In je pridrvel v roku 4 minut, ne 3 minut. Ja, hiter, ja, hiter. Je že bil tu. Pa še noč zadiha nisi. Ne. Dobro se drži. Zadiha dela svoje. Ja, si iz Primorske, ne? Ja. Ja, vse se te ne sliš sploh. Premal govori, ne prije do besede. Ne prije do besede, ja, seveda. Z menoj. Tako. Ojej. Zato si ti solo šla, ne nočeš benda, zato ker hočeš biti diva, hočeš ja, biti glavna, ali kaj? Ja, kar tež, da me kjer preglasi, ja. Ja. Bolj v tej vode. Se, ja, kako sem jaz slišal, te zgodne savinčenke, pa to kar nevarne. Ups, ja, zato kar hiter. Se šla drugam, se ni ta nevarnost še širila. Ja, drugam, druge še, kance, rajš. Ja, po Ljubljane, ja. Še malo ljubljanske kance, ja. V redu. Kje ste tole snemali? To smo pa snemali v mojih koncih, domačem kraju, Zgornji Savinjski dolini, in sicer v Frankis pubu, kjer tudi moja kolegica dela, tako da smo se malo dogovorili. Frankis pub, tam smo tudi jaz biljard že igral. Ja, ja, točno, ja, tam, ja, točno tam smo, ja, posneli. Res dobra lokacija, no, za snemanje. Povabila sem veliko svoje, kako bi rekla, družbe, družine, tudi Tomaš je bil v spotu, moj band, s katerim zelo rabi rekla, da že od začetka novega leta sodelujemo. Sem se tudi z njim predstavila, okay, da ja, isto, je bilo kar zabavno, ne? Ja, zelo, ja. So mi je fajn. Ja, verjam. Ej, zdaj pa gremo še k pesmi Samo ti, ki je ta tvoja druga. Ne, Samo ti je pa po... prva. Prvi... Ja, mislim druga, ki bo nas slišal, pa še okay, ena zmed dveh, ki ima video spot, to smo okay povedali. Tako, ja, tako. Kako mi hitro popravljamo, tež delo, ne? No, zato se reči šefica. Ja, imaš prav, mi tudi krati, kar sama predstav spot, jaz nam ne sprašal, kaj me bo nakrula, evo. V glavnem, ja, predstavljam Samo ti, Natalija Krulec, moj prvi komad, ja, in sicer, ki govori, lahko še kar povem, o čem govori ta zgodba, ki je bila tako napisana od mene. To me zdaj sprašuješ, upam, se neče več, ja. Ne, pa še tetovirana tamle. Ja, vse je rock and roll, da... Da sebe ven, dušo. Ne. A je, aha, ne, sem mislil, da je en drug prst. Ja, ne. Ne, je ta pravi, je rock'n'roll, A drugače rock'n'roll poslušaš, kaj? Ja, zdaj tudi druga skladba, v bistvu pop rock, no, in tudi bolj grem v to smerno, ker me res sem taka rockerca po duši, no. Tudi zdaj z bendo večinoma, prejšnjem bendo, ko sem bila, je bil bolj pop rock in me navdušil, no. Janis Joplin, pa te ja, tega. Ok, zdaj, kaj bi pa zaigrala vidva? Če smem vprašati, no, jaz upam, da te smem vprašati. Če... Lahko. Ja, ok. Saj nisem taka šefica. No, ne. Se že malo strašil. Ne, sicer ne bo glih pop, mislim, ne bo rock komad, bo ena mala baladica od Lamai cover. O, Lamai, ok. Tako spet je slišim. Tudi ena, so izzivi balade za mene, tako da sem se odločila, da danes predstavim eno balado oziroma super, že poznano balado. Lej, čak, jaz bom si kokice vzel lepo, pa me je pogledal, da bom po umiru. Sprosti se. Ja, hvala. Mi je dala dovoljenje. Mislim, bil je to kove, misli mi najdejo sled, tisto malo tebe in ti prisloniš lani na moja lica, pogledaš me v oči. Zakaj rabi mi ma, da me poljubiš ti mene.
sebe to dalec stran, se karabin ima moji. Moja lica, pogledaš me u oči, spite, sliši, da me poljubiš i mene spustiš, spite, sliši, zjutro me budiš, čas večne šteje u večnost me vrtiš, se To, bravo. Hvala lepa. Aplauz, kje ste zdaj? Ok, super, lepo je bilo malo slišati tole tudi v živo. Tomaš, hvala, da si prišel v takem kratkem roku. Ne? Še kdaj, ne? Da si bil, da si bil, ja, še kdaj, ja, mogoče kmalo. Tako da, Natalija, lepo te bilo videti. Upam, da boš še kaj pošla, ko bo kaj noga. Tako da, mi bomo pa zdaj zavrteli še samo ti. Kje ste to snemali? Daj mi še malo hitro spot. Samo te bi posneli v Idriji, v Rudnik studio, kjer sva ga v bistvu posnela sama s producentom, zato je tu v bistvu nek en kader, tako da tam pa ni bilo treba nobenih statistov, samo jaz in producent, tako da. Ja, sam da ste. Samo ti, samo jaz. Jaz počem vse 3 minute 32, da sem v kadru, kot pojem. Sam da sem jaz gor. Ja, ja. Šefica. Ja, ja, ja. Ne bi slučajno kaj drugega bilo. Ja. Se hecam. Zdaj, v drugi komad je malo bolj tak. Sem rekel, moram malo še drugi ja, vključiti. Ja, vključiti trenutke. Druge, ja. Tisto najlepše v mojem življenju. Poleg no. mene. Hecam se. The best. Ne, ne, the best. Super, Natalija, me veselilo. Se vidimo. Tudi mene. Evo, vidimo se pa tudi mi naslednjo sredo. Lepo se imejte, uživajte in adios. Si kot vrtnica v mojih lasih, trn, ki me bode v oči. Še vedno čutim, da o meni si ti, a moj ponos daj zapira poti. Kar imava za te igra je le poti za vsaka me za dane srce. Besede nižne izgubio si jaj, ko vedno znova ti obljubljaš miraj. Ker samo ti, ki poznaš me v srce, samo ti, ki mi daješ upanje, samo ti, viš kam vodi od poti. Kamen, ki pokaže mi raj, a v prepad spet hitro pade nazaj. Še vedno upam in ob tebi lebdim, a kaj ko meni zdaj ostaje spomin. Ne vem, če znam pre sebe življenje še naprej, ker ti, samo ti, ker samo ti.